V novi oddaji Reflektor bo tema, kdo je pravi Slovenc. Matej, kaj praviš? Kdo je ta pravi? Kdo je pristen Slovenc? Ne vem, da poznaš malo svoje zgodovine, da znaš kakšno svojo ljudsko pesem zapet. Pa znaš ti kakšno? Jutri je v Celovcu smen, tja ga bom peljala, ali ga bom zadolžala, ali ga bom prodala. Gledajte nas v novi oddaji Reflektor.